Ay, de... ¡Oh, my God! This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest days. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogu, kaj dogaja Kiki Family? Danes bolj malo brez glasa, ampak dobro je, danes bomo lahko dalje vlogirali. Včeraj smo streamali kuj 2 ure, Kiki se je drv v eno. Kiki gameri, Kiki gamerke, rasturali smo. Boj, je bilo svetovno. Gremo, kaj zdaj delamo? Kaj bomo narisali? Awa, mim, mim. Awa, pa mim, mim bomo narisala? Ja. Ja, super. Kje pa narišemo? Awa, pa mim, mim, Kiki bo narisal z levo roko, čeprav ne znam, ampak dobro je. En challenge, like za to ti video. Kikija. Kikija boš narisal? Ja, mam je to, mami. Ste ga čuli? Kikija bomo narisali. Kikija moramo narediti. Ja. Oj, oj, te bomo pa Kikija naredila. Kak je Kiki? Veta, kak je izgleda Kiki? Mimim, ovo, mimim. Pa še mimim zravno pa au, au. Ja. Dobro, okej. Au, au smo že tu prej narisali, zdaj še pa mimim moramo narisati. Mimim ima takle glavo, pa ima tak špičaste uhe. A, Liam bo naredil, okej, Liam bo naredil, Liam to ima dobro. On to zna risati, vam povem. Kaka koncentracija. Nariši, nariši. Uhice, usteke, bušeka, nariši bušeka. Takega velikega bušeka ima. Ki ima pa nogice? Ni. Ni nogic? Ja. A, Liam jih je vzel? Oj, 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 oj. Dede Mraz. Dede Mraz je prišel. Ja. Kaj je pol naredil? Darilo. Darilo ti je prinesel. Kako darilo ti je pa prinesel? Tu. A kopača ti je prinesel. Oh, darilo kopača. Lilo do kopača, je rekel. Tak, da ja, tak imamo danes, mi tu doma, igramo se, rišemo, delamo vragolije, čakamo na kosilo in verjetno bomo še šli na kakaj sprehodek, ne? Tak, da se malo preluftamo. Pizza delivery! Pizzo smo si privošli! Oooo! Tukaj se leče. A, še vroče! To je ful fajn, ne? Na dom ti jo dostavijo, pa še vroča je, to je to, to, to. Zdaj sem pa jaz prišel z eno idejo, tako vedno. Challenge, egg drop challenge, kaj to pomeni? Sančulo bomo vsak vzela 4 jajčke. Evo, ogromno jajc je to zdaj za vničit, ampak glih, to je point challenge-a. Da okoli jajčke zgradima neko varovalo, ko bo jajco obvarovalo pred tem, da se razbije. To je zelo super in bomo tekmovala vsak z 4 jajčkami, kjeremo uspe več jajčk obdržati, da se ne zlomi, tisti zmaga. En like za tati video, ker zir bo svetovno. In ki bomo pa delala egg drop challenge. Mi bomo zdaj tudi vse jajčke ponucala, pa jih zavila v neke materijale, ki mislimo, da se ne bojo zlomili in se bomo odpeljali po tisti most tavlki. In bomo metala tam jajčke dol in če preživijo, tisti zmaga. Svetovno! Sanja zdaj tam laufa zunaj nekaj, pa išče neke kartonske škatle, ali kaj bo najdla, ne vem jaz. Jaz pa sem tule zdaj vse v imenu znanosti, da zaščitimo našo jajčko. Bomo naredili oziroma bomo jajčko zapakirali v kjeri? Najboljši hudi v Sloveniji. In če pa to nas zaščiti, pa pa res ne vem. V glavnem bomo videli, jajčko bomo zavili v naši hudi, jo zapakirali dol in vrgli iz višine, pa da vidimo, če jajčka preživi, ne. Kako bomo pa to zapakirali, pa jaz ne vem. V glavnem notri verjetno bomo dali tule v kapuco, tu je verjetno najbolj mehki del, pa bomo lepo zrolali toti hudi skup, tako da bo čim bolj na debelo, pa fliknemo z višine dol. Zavezali bomo pa tudi verjetno s totimi šnirlicami, tako da bo lepo zgledno. Takle Sančo je prišla glihka gor z njeno kamero. Pa z njenimi materijalami, da ga malo razkrijem njene materijale. Ne, to niso. Jaz sem zdaj čisto neko drugo idejo. Kdo mislite, da bo zmagal? Stavite na Kikija, stavite 1000 evrov na Kikija, kdo bo zmagal.
Jaz moram za zbrati material, kak bom jaz to zdaj zavila, zabila, zalepla, da pač ne jo jajce počne. Okay, torej jaz sem zdaj tu nabrala cel kup modrčkov, ker pač to so airbagi, ne, to bo blažilo padec kao, ne vemo, ampak probali bomo. Torej mi smo zdaj tu leno zavili jajčko, se vete, če lahko modrček joške zdrži, še lahko jajčko. Babyja smo položili v škatlo, zdaj pa gor vržemo še modrčkov, modrčkov ni nikoli preveč, pa damo še reklame, pa dam še neke druge cote, bom not nadevala, pa bom pa to vse skupaj lepo dul zalepla, pa ni šans, da kaj poči, ne smej. Drugi način, ki jaz mislim, da bi mogla jajčka preživeti padec, je to ta folija, ne? Bomo zdaj zavili toto jajčko v toto folijo in upam jaz, srčno upam, da bo jajčka preživela. Zavežemo tako, namotamo notri čim bolj tak na gosto. Mehko je kohodič. Upamo, da nam barata. Evo, zdaj že imamo drugo. Zdaj še gremo tretjo. Drugi način. Dali bomo jajčko v škatlo za jajčke, ker če obvaruje jajčke, pol verjetno obvaruje jajčke tudi, ko padejo. Ne? Mislim, logično bi bilo. Bom videl. Tretja Kikijo ideja in ne zadnja ideja bi pa naj bila, da bi Kiki naredil padalo za jajčko. Upamo, da se ne bo zlomila na konci, ko pristane. Jajčka na padalo. Mene je samo strah, ne, da se toto padalo ne vrej odprlo. Bomo videli, zato pa testiramo. Taran, taran, tan, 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 taran, tan, tan. Našli smo še tretjo zaščito za jajce. Čuhe. Evo ga. Kiki že ima štiri načine. Eno je padalo, eno je folija, eno je Kiki hudi, eno bo pa kar Lukas, ne? Ja. Zadnji način pa je, če ima slučajno pri roki kake dve Kiki peresnice, daš na jajčko notri, zapakiraš, pa daš v drugo Kiki peresnico, pa si pa rajt. Približno tak, no, pa mi zapakiramo za svoje fene. Samo, da na okeri misl, da kake jece dobi zdravno šalce, še zastuj, ne? Ja. Evo, Sančali pomagamo malo zrihtati, damo tule notri. V šalčko, Kiki Family šalčko, pa obvijemo. Se sihr ne ostarla, ker je Kiki Family. To, sigurno da ne. Pa obvijemo šalco z materialom. Pa tudi če jim v prijecah prišpara, tako da še bolj trudimo, da mi to vrej zavijemo. Damo lepo škatljico. Pa škatljico pošljamo v vesolje. Pa škatljico pošljamo našim fenom. Zdaj pa te gremo na plac. Morilski plac, tam, ko bomo ubijali naše jajčke. Se ne, hecam se, ampak dejansko gremo pod most. Čudno se čuje, ampak ne verjame. Pod most gremo. Gremo razbijati jajca, oziroma nočem, da se razbijo. Keremo več jajc, preživi tisti zmaga. Naj zmaga najboljši. Zajmemo stvari un, pa šibnemo na najvišji breg, pa začnemo z našim challenge-om. Jaz grem za toto konto tule gor na vrhi, pa bomo metali tule ful visoko, pa sem dol tuf, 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 tuf. Sančo bo pa tule spodaj snemala dogajanje in spremala pakete, ne? Ok. Upamo na najboljše. Ojoj, mene je strah. Holy shit! Ustavila se je. Moja je naslednja jajčka in to je sicer tista v škatljici v jajčkah. Ojoj, kak je poletela ko list. Sploh ni daleč šla, ker tam gor je obstala. Moja jajčka šuh, ko smo jo dali v čevl, tako da vidimo, če bo preživela. Ajde! Oboj. Jajčka v Kiki šalčki, da vidimo, kak je Kiki šalčka vzdržljiva. Ajde, oboj bak! Ste videli vi to, kako jo je razneslo? O, moj bog! Slednja je jajčka zavita v Kiki hudi. Ajde, Kiki hudi! Zdrži! Ok. Tudi se bo prikotalil dol, kolik vidim. Torej, jajčka v Kiki peresnici od Kristjana, da vidimo. Ajde, vrži! Vse se tam pri škatli ustavila. Naslednja je jajca zavita v samo folijo. Torej, samo v folijo. Kaži. Poveš, da mislim, da je preživela? Ja. Sem šalca se je razbila. Zadnja jajčka pa je padalo jajčka. Ajde, da vidimo, kak bo strmoglavila.
Bravo! Po prvem feelingu mislim, da moje jajce niso toliko zdržale, bomo pa zdaj videli, kak je bilo, ampak najhudo me je razočaralo pa dalo, ker sem ful se strudil. Ampak verjetno premalo špak sem dal, se ni odprlo tako bi se moglo in sem po polni črti sfelo. Superca Sanja, tudi dam eno zmago, ker mislim, da njene so večinoma počevele. Ja, dejansko. Ja, rekel, da naj jih nada toliko zavijam, pa prav ne bo. Sanja jih bo nesla domov, pa si bo lahko jedce na oko naredila, jaz pa ne, jaz sem pa lačen za večerjo. Jajčko, poišči jajčo, poišči jajčo. Je preživela? Cela je ostala. Sanjina jajčka je čisto cela ostala. Wow. Ena točka za Sančalo. Šalca žal ni preživela iz takega padca, da vidimo, je pa mogoče jajčka. Mogoče je pa jajčka, ja. Odvija. Ne, kreknala je. Ni preživela jajčka, ni preživela. Čisto, malo sem to še lahko uporabimo za jajčke na oko. Ajde, zdaj šuheca, šuhec, torej, šuhec, ali je preživela v šuheci? Ne, lejo. Lej, kak je poknala. Okrušila se samo. Ni preživela, škoda. V tem zavitki je kreknala. Ja, mislim, da ja. Toto v bistvu niti odpirat ne rabimo, ja, ker je to ni oblika jajčke, ne? Poglejte, celo je šluprca. Ni, niti tota ni preživela. Samo ena je od Saninih preživela. Jaz sem bil ziher, da je Saninih več preživela, ampak samo eno točko je Sanja dobila, da vidimo zdaj pri Kristjani. Da vidimo, kaj je s padalom. Ni preživela, niti najmanj. Potem hudi ali kiki hudi, čak je pazi, da ne upadla vun, ker je v kapuci. Mislim, da ja. Evo jo. Oh my god, v hudi je preživela. Ka vam to pove? Najboljši hudi na svetu. Dejansko, nabavi si, če boš padel z našim hudijom, pa boš imel kapucu gor, boš preživel, to je hujško čelada, vam povem. Polja, folja, to bomo zdaj kar en sajt odvijali, preko prijemo da jece. Je. The moment of truth. Je. Je. Je, preživela. Lajte. 2-1 za Kikija. 2-1, tako ali tako, že zmagujem. Zadna peresnica. Zdaj še čisto zadna, v peresnici smo notri dali, ni preživela. Ni preživela, okej. Okay. Ne. Škoda. Ni preživela, tak da. Če greš v šavlo, pa si vzemeš 3 kiki peresnice, pa jih skup zložiš, pa si češ jajco notri skrit, pa če ti čitljica vrže kiki peresnico v steno, no preživela jajca, tak da žal. Mej rajši kiki peresnico zapisala, bo boljši. Mar si kaj novega smo se naučili v tem videu, ne? Da jajce ne preživijo, če jih češ iz mausta metat. V glavnem, kdo je zmagal toti challenge? Mislil sem, da bo Sanja, ampak na koncu je bil le Kiki. En aplavz, prosim. Yeah! Pa en like za toti video, zanimivo je bilo. Mi smo sprobali, da vi doma ne rabite, ne? Tak, zdaj pa gremam ja lepo počasi domov, najnim otrokam, pa jim bomo vse povedala zgodbico, kak jajčke niso preživele. Mi smo doma zajle, utrujeni, ko hodič, tema je že zunaj, hitro se stemni dan danes. To je to, upam, da ste uživali današnjem vlogi. Mi dva sma se ful zabavala, upam, da ste se saj vi pa v toliko, ko mi dva, ko ste gledali. To je to, vidimo se v naslednjem vlogu, počekirajte še Kiki Gaming, tam streamamo skoraj vsaki dan. Vidimo se naslednjič, do takrat pa, Kiki Family vas ima rad, čau! This bond is solid gold, we're a diamond and an emerald. It took me forever to find you, 'cause when it's all over